Sistem izposoje koles predvideva vzpostavitev 6 postaj, ki imajo vse pa vsaj 8 priključnih mest ter vsaj 5 koles. Avtobusna in železniška postaja pa imata po 10 priključnih mest in 6 koles. Sistem je možno v skladu s potrebami naknadno nadgrajevati. Izposojevalnice vzpostavljajo na železniški in avtobusni postaji, pri mladinskem centru, gimnaziji, tržnici in v Trnju. Jaz mislim, da je dobra ideja, da bi bilo zelo v redu, pač, da se tole naredi. Pač, kdor nima svojega kolesa, da si pač izposodijo in pač to bi zelo pripomoglo, se mi zdi, še dodatni mobilnosti. Mislim, da tere kolesa so dobra ideja. Jaz sem to pogrešal, drugače, ko sem bil študent, ker sem vedno mogel se pelati za avtobusom. Tako da mislim, da so to dobro naredili. Bi mi zelo prišlo prav, ker bom zdaj pač šla v srednjo šolo in imam pač do železniške postaje kar daleč, ne? In imam svojega kolesa, tako da bi bilo ful fajn, ker mi je tle pa bližje, da bi si sposodila lahko kolo pa naprimer šla do železniške postaje. Pri šolah in na postaji bodo postavili tudi nadstrešnice za kolesa, stojala brez strehe pa bodo pri objektih javnega značaja, kjer se ljudje mudijo po opravkih, a ne za dlje časa. Vsi objekti bodo postavljeni do sredine prihodnjega leta. Izvajalec je Šolski center Velenje, sklenjeno pogodbo za dobrih 216 000 evrov. Od tega bosta kohezijski sklad in država prispevala dobrih 131 000 evrov, saj je bila občina uspešna na javnem razpisu za sofinanciranje ukrepov trajnostne mobilnosti, ki ga je vodilo Ministrstvo za infrastrukturo.